V Vuzenici so tako kot vsako leto poskrbeli, da je vzdušje res praznično in decembrsko. Praznična tržnica je pokala po šivih. Prišli so ljudje vseh starosti, ki so uživali ob programu, ki so ga pripravili tudi otroci osnovne šole Vuzenica pod mentorstvom učiteljic. December je sicer čas obdarovanja in preživljanja časa z našimi najdražjimi. Tako menijo tudi Vuzeničani in Vuzeničanke. Mi običajno pečemo piškote, obdarujemo se za Miklavža, takrat se začne. Potem pečemo piškote, skupna družinska večerja z tistimi, ki se imamo radi, potem polnočnica, pa Silvestrovo. Pečemo, ne vem, se igramo z otroci, več ali manj, no, pa hodimo na obiske, to, druženje. En najlepših trenutkov, ko se z družino uživamo, želimo si zdravja, pa sreče, pa mir, da bi bili vsi. Super, lepo je. Praznična tržnica v središču Vuzenice pa že nekaj časa razveseljuje krajane. Ponujajo dobrote domačih pridelovalcev, tudi različne izdelke za okrasitev doma. Ne manjka pa dobrega programa, glasbe in dobre volje. Fajn je, fajn se potrudijo. Všeč mi je, da so ti lokalni pridelovalci, da lahko kaj prodajo, da se lahko pokažejo tudi ti mali obrtniki. Da se pač kaj proda. Super, super, se dogaja, no, kar dosti ljudi pa lepo. Tako leto se res zelo potrudijo in upam, da bo še naprej, kaj zelo uživamo. Z odprtjem decembrske tržnice so v Vuzenici pričeli z bogatim prazničnim programom, ki se bo odvijal vsako soboto popoldan. Nadaljujemo naslednjo soboto, ko se bodo predstavila domača in pa tudi nekatera gostujoča društva z svojim programom. Potem tista predbožična sobota, seveda je prav, da pride Božiček oziroma tudi Dedek Mraz, letos sta se napovedala oba hkrati. In pa zadnjo soboto, ko bomo že na nek način proslavili novo leto, malo prej, kak dan prej, za skupino Gadi. Praznična tržnica v Vuzenici tako poskrbi za prostor, kjer se lahko družimo in poklepetamo v teh mrzlih dneh. Mesec december pa na to sam po sebi poskrbi še za čarobnost.